Veselimo na pogorje Slavnika, kjer je potekal tretji gorsko-kolesarski maraton Slavnik, ki so ga na ta konec tedna prestavili zaradi slabega vremena v predvidenem majskem terminu. Kolesari so se pri temperaturi okrog 30 stopinj Celzija odpravili na klasične 81, 50 in 29 kilometrske preizkušnje in na novo 7 kilometrsko. Več kot 500 kolesarjev se ni borilo le s konkurenco, klanci in razgibanim terenom, pač pa tudi z veliko vročino. Še posebej je bila proga po Slavniku, Govcu in okoliških hribih naporna za kolesarje na 81 in 50 kilometrskih preizkušnjah. Obe zmagi sta odšli v Italijo. Nekdo lahko misli, da 50, to je srednja kratka, ni tako, ker se tempo poviša in si stalno na pragu čez in navijaš skozi celo progo. Poleg tega je toplota ni pomagala, ne? Prav se je precej trpelo. Ampak se mi je šlo. Zmagovalec je za 50-kilometrsko traso potreboval 2 uri in 12 minut, medtem ko je najhitrejši na 81 kilometrov s progo opravil nekaj manj kot 3 urah in 30 minutah. Oggi la gara è stata veramente dura, per via del percorso che non concedeva un attimo di respiro e del grande caldo sul finale. Sul percorso ci sono molti rifornimenti che anche oggi servivano davvero. Zmagovalni oder 81-kilometrske razdalje sta dopolnila Slovenca Matej Lovše in Luka Tavčar. Kljub visokim temperaturam pa so časi zmagovalcev primerljivi s tistimi iz preteklih let. Prestavitev tekmovanja je organizatorjem prinesla nekaj dodatnega dela. Dopustili smo odjave, seveda, ker je to korektno do udeležencev, ki so se namenili udeležiti 5. maja. Bilo je nekaj odjav, ampak je bilo še več prijav, tako da tudi danes beležimo kar precejšnji obisk teh na novo prijavljenih. Namen prireditve je gorsko kolesarjenje približati širšemu občinstvu, ne samo tekmovalcem, ampak tudi rekreativnim kolesarjem. In zato navdušiti tudi najmlajše.